Dobrodošli nazaj v svet bojnih ladij, danes bomo sam Japonce uporabljali. Vozil, ladje njihove mislim, in vojake, avione, torpedote, strelne tope, topi, ki streljajo, ta bo sam ga sebe obal. Uporabljali bomo Kuma, stopnja 4 cruiser, Furutaka, to zveni pokvarjeno, stopnja 5 cruiser, in Aoba, stopnja 6 cruiser, stopnja 7 Miyoko. Ja se bom jaz joko, to je predrago, nimam toliko teh pik, žal. Pa začnimo World of Warships. Yes, mi bomo dominantni. Ja, danes je fora, da te uporabljamo in da zmagamo. Potapljamo čim več ladij, okej? Zdaj pa gremo vsi skup. World of Warships. Vsi se moramo to zadreti, se misli. Ne, šala, okej. Gasa prot zmag... A ja, če vi hočete to igrati, link v opisu, affiliate link, jaz dobim jaz da $3 na vsazga, ki se registrela. Za ston igrca plus premium račun dobite in par ekstra ladij, tako da zelo pomaga na začetku. Link v opisu, me podpirate. Hvala lepa, super ste. Vas neč ne košta, jaz pa mičke ne dobim od vsazga, od vseh vas, ki me gledate, pa... Grem lahko s kombijom za večno na potovanje. Ali za en let, dve leta. 1. oktobra gremo, okej? Do takrat moram še dosti zaslužiti, tako da vi bote zelo pomagali s tem, da grem s kombijom živeti in da bo ogromen vlogov v kombiju. Tudi gaming video, ne skrbeti. Sedaj pa gremo, moj cruiser party. Koga? Nasprotnikove sile so tukaj. Kaj je to? Star Wars, Madonna. Čak, kde je pol puške klele obrn? A, zdaj imam pa vse v tope na desni. To prav traje 10 let, prej te topi se obrnejo. Zgleda k glava od unga, top, zgleda k glava od unga Walkie, ali ni Walkie, kva jaz govorim. Iz Star Warsa une, ki so imel, ki hodijo. Evo imamo ga kruzerja, ne bojim se te, jaz sem večji v tebe. A da sem? Čak, torpedo te, predsklele enega, predsklele enega in zažgal sem ga, jaz sem požigalec ladi. Sam se je že pogasil. A ja, jaz sem kle v streljili liniji. Aha, okej. Ej, prijatu, beži! Jaz sem močen kruzer. Jaz sem znan po uničenju. Ej, naboš me. Naboš me! Ej, torpedo ti grejo pro tep. Sam tok. Ne vem, kjeri so moji sam... Ej, spet sem te zažgal. To je to, majster. Jo zdaj, ka... Svina na porokah, ki jo spečejo, ali nek... Ej, ta ima ful malo življenja. Misliš, da lahko kilo kradem. Ta ima tako ful premalo življenja. Dej, da kilo kradem! Yes! Ukradu kill! Nisem ponosen, sem pa kill ukradu. Sorry, jaz sem YouTuber, jaz delam vse za statistiko. Kje? A, tam. Ja, jaz se že obračam, ni paniki. Zdaj pa sam še tega le moramo dobiti, pa bom jaz zelo vesel. Čakaj, smo še na te strani torpedote. Uspet sem. Trikrat sem ga zažgal sam tok. Let's go! O, ne! Dva torpedota bom fasil. Fajn! Uprav se! Joj, pa je šlo večino mojega življenja. Sam lej ti zdaj to. Lej zdaj to, stari moj. Lej zdaj ti to, ko už ti torpedo tekle le fasu. A se on bo že tako umrl. A sam jaz jih narobe izstrelil, ne vem. 4 torpedo ti proti tebi. Ali bom kaj zadel, ali boš ti prej umrl. Ej, dva sem ubal, yes! V bistvu kile kradem, sam jaz bom zdaj le umrl. Klele je še en kružer, ki direkt prot men mer. A, zažgal sem ga, to je dobro. Čak, sam, dej, gasa desno, dej. Kaj nijem torpedote, sam, dej, reš me, prijatelji moji, rešite me. Temu bom pa sam torpedote zdaj nabal. Oj, tam je bo obal, kaj ima one sekundarije pištole na men. A se ti sploh premikas? Ne vem. Dej še torpedote, sam izstrel pa zažgi ga, pa je to. Kaj čmo, umrl bomo, lej, zajki, a ti še ni smrtu, na torpedote. O, ne se zabit, če se bom zabal, bom namerni se mrtil. Nisem se zabal, ponosen sem nasil. Koliko akcij je že na... dva torpedo zadetke, ni bilo glih velik, ampak... Sem pa, ja, sem pa, naredil sem stvari, to je dobro. Zdaj ne vem, a bilo bolj, da imam one penetracijske metke, a ja, proti temu je po moji bolj, da so penetracijske. Kakor te zažigalne. A ja, mi vodimo! Kjera loser ekipa, pa jaz sem dva ubal. Ej, to pa ga ni moj torpedo uničil. A ja, prav zmagal bojo. Taki luzari smo, a fajn. Pa kva ti še kar mene strelaš tam, a tu ni... Battleship? Gde on ga ubi? Na torpedo... Oj, jaz sem kmet, jaz sem bedak, jaz sem kreten. Jaz se zabijam not v steno, slut navigator. Ja, bremzat pa v rekvarcet z velikim ladjam je problem. To je problem. Matro, kva se zdaj dobro počutam za snemanje. Prav energijo imam za snemanje, ker zadnje dni
sem mogel tako full video na dan posnet, pa sam editat pa to in sem bil kar mal burnoutat po pravic. Vem, da sam igrce igram, sam ni spet najlažja stvar, okej? Okay? Je tudi mal več dela pa stresa pa tako. Sem zdaj smo bili pa za čez vikend, smo bili v Terme Čatež, z družino od moje punce. In je bilo zelo fajn, v eni hiški smo bili, mi dva s punco sva pa pred hiško v kombiju spala. To je bilo fajn. Saj jaz na samem mirmaš. Po noči lepo enkrat daš pa do strele so bile napolno. Mal sem se bal, sem kar začel googlat, a me lahko strela ubije, ker sem noter. Pač, ker sem noter v kombiju metin, ker so strele. In ba je, da je zelo mehna možnost, da mene ubije, ne. Zato, kaj, ker elektrika gre naokol. Pa jogi je bil spodi, pa veliko gume imam na stenah, pa tako, edin ful glasno bi bilo, pa streša noka imam direkt nad glavo, tako da v pravic nimam pojma, a bi umrl ali ne. Ne riskiraš, ne profiteraš pa to. Ne, sam eno uro je bilo strele, pa so pa sam, pa je pa sam tež padel čez noč. Kaj to je bilo? Lušno? Zdaj končen, ka kombi ne pušča nikjer, ko lahko v miru varno siš. In sem čez noč prespal. Prvi dan sem dosti slabo spal, mislim ne slabo, sam na par ur sem se zbudil, zato ker po moje telo je res, ko če v eni novi lokaciji spim ali neki mi prav neki da v glav uno za preživetje, ej, dej za vsak slučaj se srednjo noči malo zbud, kaj če bo kaj, torpedo? Torpedo fali, kar neki, vsi falijo torpedo, dober voziš, par ja, to moj. Na, bom atek helikopter uporabil, atek avion. Ampak ja, pol te drug dan sem spal kot dojenček, zelo dobro. To, strel. A ja, vlog, ne vem če bo, neki sva snimala, sam neč na bazenu pa tako, pa ne vem če bo dost kontenta za cel video vlog. Tudi ker sva spala v kombiju, neč nisva snimala. Res sem jo bolj tako, yes! A je toliko sem jaz spolu, jaz ne znam s temi trpedoti, eh? Ne znam parjato. Res sam ne mene ustrelit. Čakaj, se moram obrniti, ker imam trpedote na te drugi strani. Ja, ne vem, če bo vlog, bomo videl, če bo kaj iz tega videa. Ampak ja, dokaj sva se pelala, po moje 3 ure je pelal, s kombijom, lepo po ta stari cesti, počas, zato ker vinjeta stane 32 evrov tedenska. Ok, jaz sem še kar revan, tako da se vsi registrirajte prek linka v opisu. Hvala lepa, super ste. No, pa smo zgubali. Šajse, drek. A mi dva najboljša, ne, vidiš, slabe ekipe, prijat, vse zgodi. Sem pa dva obal, jaz sem ponosen. Kuma, lej, dnar sem dobil, 120 zlatni, srebrovknov. 100 tarc sem zadev, daj, jaz sem 100 tarc zadetek. Letela nasilke imamo. Kaj pa ladje nosilke? To bi, da bi sam metu ladje pod drugim. Kakor un Pacific Rim film? Megleno je, razmere na morju so slabe, ampak torpedo briga razmere na morju. 140 mm kalibar, ne? Čakaj, on spet ta prvi pogasto šel pa bil v ta glavom bik v bitki, ja? No, vse to je fajn, zabavno. No, ja, fajn so bile toplice, res ko uživo na off regeneriral tubo energijo in zdaj tako ful bolj z veseljem snemam in upam, da je video zato boljši. Kje ti čijo faloti? A, delače. Pri teh termah je zvečer še unež igre, ki imaš, ko lahko strelaš, do pol igračke dobiš. In sem šel strelat, 10 strelov, 6 sem jih sam kao podrl, ampak eden grem s 1000% ostal, da je bilo neki vode noter ali neki tazga, ker sem ga zadel, kakor vse ostale. Pa se ti, tako, prud slišal si, da je bilo bolj polno neki, da je bilo neki noter, pa tudi premaknul si ni skoraj kamor. Pa smo pa eno igračko dobili, ki je bila v času šparu, ki so jih talalali, ki smo dost pikali neki, pa še se mi zdi, da je bila malo umazana. Tako no, ja, zanimivo. Sem pa strelil, to je bilo tudi fajn. Lega, kuma, ti si tudi kuma, jaz sem tudi kuma. To je fajn, dve kume, a ni kuma? A ni ne komšija kuma, a ni to nek, joj. Nekaj sem vedel, sem ne vem, nekaj sem vedel. Okej, okay, a ti pol ne greš to? Na, klejnem torpedo te za vsak slučaj, zdaj pa mi sam gremo gasa, pa tele klej malo nadlegovat. Pejce, majster, ti že goriš, ti už na srku. A ja, čak, le moram pazati s torpedo, ti nam svoje uniču. Ha, jaz ne znam mir. Pa kje so vsi sajte? Puste me na mir. Pa plavali smo velik, pa tako, ja, lepo je bilo. Veliko plavanja pa hojenja, enkrat sem v žar, po moj sem tam celo sosesko zadimil. Ampak tak imamo, ne? Ja, fajn, na, evo, a je... Ne, ni še mrtv, ni še mrtv.
Na, zdaj torpedo te boš mrzil. Sta dva torpedata dost. Dej da ga jaz ubijem, dej da ga jaz ubijem. Dej da ga jaz, jaz bi ga ubil, jaz bi ga ubil. Yes, kill sem dobil. Še en dober video, sam kile dobivam. Killmaster. Ja, zelo dober v killanju. Zdaj kva zažigam druge, to je dober. Sam se je glihar pogasil, tako da ga moramo spet zažgati. Ojoj, sorry, pardon. Aj kakšen troban je za... pardon. Aj mi je trobo, sorry, prijatelj, nisem. Glup sem, opa, ne znam voziti prvič, danes vozim ladjo. Ja, pa še toliko bolj sem dobil navdiha za ta vanlife, zato ker sva 3 ure se pelala do keke po te stari cesti, 160 km, nekaj tazga. In, mi je bilo ful všeč. Ful rad se bolj vozim s kombijem, tako manj sem paničen, bolj v easy vozim, manjša poraba. In še toliko sem pol bolj navdušen pol za vanlife, ja. Hej, ne pa nisem več. O, ko bo tale battleship začel vame streljati, ne? Pa te torpedov ti bo zih palil. Ja, ta mene mer, da jaz moram zavit nekak. O, ko bo tale sprožil, sem jaz mrtv. Mogoče ne v enem strelu, ampak ja, če zadane prav. Aha, felu, debil. Ne, sem, sorry. Na torpedo te za vsak slučaj. Ekipa, a ja, mi gremo stran od mene, aha, fajn. Ne, kle rabeš ekipo malo za ukrepitve. O, torpedo ti so fajn šli. A ja, zdaj pa greš prot men battleship, urad pojdi, prej sem te rabil. Veš? Ja. Če si jezen na svojega. Pa mi nisi zaščitil, mi smo kle unija. Ne, sve sem še jaz sam, niste vi krivi. A se lahko je že poga... A ne, sve sem se pogast. Ne, jaz še kar gorim. A lahko še 10 sekundno, moj življenje. Dejansko se topi. A, se je malo zabav, parijatu. Svetlana se je zabila, lej Svetlana. Kva, Makarovič, ali kva... A ni... A je bila... Ne vem, a ni bila to ena pisateljca? Ne vem. A ti chileraš, kle? Sam pogasil, da me ne mogu namirit. Ja, torpedo te pa tudi ne morem ustreliti po moje, ker je ta debil klej. Ali pa če jih lahko. Enega že klej za vsak slučaj. Enega pa klejle. Da vemo, koliko bo šu. Da vemo, koliko bo šu, kvaj bo tudi jaz, ne vem, sorry. Dej, torpedo ti prosim, lepo. Narete me pa nosem ga. Aja, jaz bom otok zminiril, ni panike. To je vedno dobro, aaa, pa so ga že drugi s torpedotom kar nekaj. To je vedno dobro, reš, ka vsi tako botel kološki, reš, mislite, manj pokurite, ne vem kva vse. Pa gledaš, ka vojska gre v vojno, pa zminirajo vse, tako uničijo vse. Takrat jih pa briga, veš, vse živali, ki so zaščitene, pa koliko to unesnažuje zraka, pa ne vem kva vse. Pa so še kar mine pol 10 let, 20 let noter. V polju, to je pa, što to ni? Takrat pa gre ta Thunderburg brigo, briga. Pa mi najhuj kurmo, to je vedno zanimiv. A ja, nijem zdaj teh metkov, ki požigajo, opala. Ja, ne boš me zadev, ne boš. Ja, ne boš. Kaj? Jaz imam to torpedo, te prijatelj moj, sem toliko, veš? Jaz imam to torpedo, te. Sam ne čem kaj zadev, ker tip se... Kva se... Kam sem, jaz sem ga preluknil, kaj švicarski ser, prijatelj. Tam... Kvo? Dajem, spet sem dva uni... Ej, sploh si nisem predstavljal, da delam tok damage-a. Hudimana. Ja, hudimana. Kva je že on gumka v zadje, da stran? Ne vem, pozabil sem. Ej, da me ne umoji. Ja, a tole bomo pa zmagali, kaj nad sanšeletel nosilko imajo, pa enega. En battleship, daj gremo kje pomagat. Autopilot, lahko kavice pijemo. Mislim, sam naravnost, ne autopilot. Ej, tamle bo šel, se že pripravljamo. Bom takole zavil. A me bo tako razstrešil, razkosil, da je kar nor. O, Svetlana gre z mano, lej. Pejt, gasa. Svetlana, a ja, dobro, a ni to, kaj Svetlana, ali sem, ne vem. Zdaj me bo pa videl, ali me pa že. A, detected, če le zdaj. Ojoj, da se moram malo prim... A jaz ga ne penetriram sploh se res. No, to zveni čuden. A takola ba je, da ustrelimo, a? Ba je, če kle ustrelam ga, on ba je stopi torpedo ti zadev. Zdaj se bo zih poprav... Ne. Uuu, blizu sreča za mene.
sem prijatelj. Ne, nisem še pogasil, to je dobro za mene, velik damage. Pa velik pik za mene. Haha, loser, jaz se zmuznam pregmetkov. Jaz sem slipperly snake. Kako je že tako, ni en mim. Jega, torpedo, akcija. A si lahko bi zavil pa še da druge torpedo te uporabil. Tip me še, a me je, malo me je, ampak, ja, dober, je dober. Nadejno. Zdaj še teh 8000 pik, te bomo pa jaz zakurel do takrat. Zaklal, skurel, stopil, ubil. Deno, kaj bo unkill dobil, jaz mu tako nič ne delam. Mene sam ogen rešuje. Oooo, ne, tam ima pa zdaj najhujše dobaj pred... Ajaj, tam je bo razkosil. Jaz sem ravno pred njem, to ni dober. Aha. Sam enkrat me je zadel, sreča moja. Kaj jaz delam? Jaz se hočem ubiti, umreti. Zavi! Ah, si mrtv. Dej, gomb! Kva? To ga ni ubil, kao. Ma mrš! To tudi ne! Komu jaz nič ne delam? Pa še torpedo te sem falil, ker sem bil v paniki. Zdaj se pa popravlja. Mrš! A zdaj je umrl, mrš! Skor sem imel 3 kile. Škoda. Ja, to bomo zmagali, 142krat sem jih zadel. Super. Tukaj vem, da bomo zmagali, da grem lahko ven iz igre, ni me sram. Ajde, gremo kar direkt na stopno 6 aoba. Hočem zdaj reš challenge. Da niso vsi sam čudni boti. Ne, sej niso, sem bolj slabi. Kombin imala tam nosilk. Action stations. Kva že to naredi, jaz sem pozabil, kva sploh imam. Submarine surveillance. Najde podmorence, to je dobro. Kolik imam je zračna zaščita, avione plus še defense fire neki. Dajem. Avion, če pazite se, ne, jaz sem nevarin. Ko me avion vidi, se kar ustraši. Kako me ta igrce dobre. Ladje rad vozil. Jaz bi rad ladjo vozil, ta veliko, ali pa jahto. Ma kdo od vas neki? Jaz bi vozil. Brez izpita. Ilegalno, se razume. hvala Zunga, ki mi je komentiral, da se dejansko pokaže sivokle, kam naj bi mogel namerit, saj ima v torpedote, da ga bom zadel po določeni ašku, kar on zdaj voz. Hvala lepa. Jaz berem komentarje in vaši nasveti, ideje, podpora mi je zelo všeč. Zelo? Ja. Jaz nisem hotel tam le noter s faco, ki bi me rešeteral, sam ne vem kva delam, ne. Neki naši battleshipi so tam na mir, ne vem kva mi pol kle hodimo. A ja, se oni imajo itak do met, ko 21 km, se ne rabijo tkaj del. Cool, mi smo pa kle, da odkrijemo druge. A on tam strela, jaz pa ne morem, jaz imam 15 km do meta, ne. A ne piše, čak, ne, kle moram? Main. Ja, 14,9. Ali 15. Battleshipi? Battleshipi? To je nam vedno tako, da so battleshipi tako zadi mi pa kle v klavanci. Jer jim pomagat našmu destroyerju, le kle, revčak sam, ker gre. O, tega bi pa lahko zadel, sam bi me odkril. In so me odkril, tako da je itak vsen. Cool. Ali je to proti men? To gre proti men. Ja, pa gre. Aha. Odprl sem peku. Kje? Ne, dobro, jaz sem zdaj tak vaba, se moram sam malo izmikat, pa tako je fore, ne. Ne smejo me pipniti, pa tako. A ti gre sem? Ne, ti zaviješ kar neki. Zakaj strelam, pa me odkrijo, jaz sem polde. A nimajo kakšno podmorenco, ne, mde za vsak slučaj. Po mojej na drugi strani. Ampak gremo mi. On gre v ono smer, shit, me je zafrknu. Kruzer me strelja. Još kle znajo ljudje bolj strelat. A ja, midva se obračava, tip, jaz se ne moram to hitar obrant, brš. Zakuruj sem ga. Ne, pa glih za glih ga bo en drug ubol. A mi bo ratel. Moj... nov mi ratel, kar neki. Dej, zavi, jaz hočem sam ta kill, pa tudi če umrem. Kva? Daj no, tip. Ma daj no, sploh... A ja, zdaj se bom pa resno ubol. Shit. No, sam zato, ker sem hotel kill, vidiš, prav mi je uboj, potopitev ladje. Ne vem, zakaj se ni avionov sploh, se ni letar mislil. Gorim. Ja, se imam sam dva jurja žulena. Mislim nula. Okej, Furutaka, zadnja ladja si ne me razočarati. Furutaka. 15 letalo nosil. Džabe. Gremo proti smrti. Za državo. Za Japonsko. Ker imam japonsko ladjo. Poglej jih. Kaj tudi mene je videl? Po moje. Ej, rio kle. Pojma ne, a jaz se še jih nijem.
Torpedo, to si res. Prilajo me oni. Daj, torpedo. Klele pa je. Bro, zaupam ti. Kaj pa, kle je torpedo kakšen? Kle naj ustrelim, kle, goro notak vas, bedak, daj tega mi ustrelim. Hodam že. O, zdaj sem pa poznačil, kako tega označam. Da bi rad tega le kle strelil. Tega. Ja, tega, ja. Tako nekak, aha, pol to kle kao. Prav, jaz ti zaupam. Kaj jaz, jaz kle s torpedo ti okvarjam, metem kar jim proti desetim ladjem kle s faco, fajn. Ja, oni imajo tudi torped. Ej, oj, oj! Jaz sem ga zmineril, brat. Jaz obljubam, da brat sam rečem, kaj video snemam. Ne, vi me novte s torpedo ti. Samo jaz lahko s torpedo ti uničujem in streljam. Ej, otok je, ne smemo, ne, otok, otok. Dobar! Odlično, edin tam je bo po moje obol. A vam je skršne ukrepitve, kle, slučajno. A on ima teh sekundarjev. Oj, oj. Oj, oj, ti. A, no, čestitke tebi, jaz ne morem neč narest. Tako je, ko gre ta dva torpeda, to pre tebi smrt. Ja, načne, to bo to za današnjo epizodo World of Warships, če hočete igrati, link v opisu, seveda affiliate link in hvala lepa, ker gledate moje videe, like, naročite se, lep dan še naprej, sedmo drugič, čau, bau.